Ženine znanec je sinoči oropal restauracijo Panorama na Bledu. Od delavke, ki je zaključevala blagajno, je zahteval denar, zato da mu je izročila kup bankovcev. Ropar je nato pobegnil v neznano. Dejanja je osumljen mlajši moški, star okrog 30 let, visok približno 175 cm in temnejše polti. Vremenska napoved? Danes bo na Primorskem delno jasno, pihala bo zmerna burja. Drugod bo zmerno do pretežno oblačno, vendar po večini suho. Najvišje dnevne temperature bodo od 11 do 15, na Primorskem do 20. Jutri bo v zahodni Sloveniji pretežno jasno, drugod delno jasno z zmerno oblačnostjo, na vzhodu občasno pretežno oblačno. Burja bo popoldne ponehala. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 7 v alpskih dolinah okoli nič, na Primorskem od 8 do 12, najvišje dnevne od 14 do 17, na Primorskem do 21 stopinj. Obeti, v ponedeljek bo precej jasno, zjutraj bo ponekod po nižinah megla,